Živjo, imam eno slabo novico, pol pa sledi še ena ful dobra. Če ste opazili, na spletni strani nimamo več pergol. 20 let smo delali lasene pergole, vse sorte, moderne, klasične, vse različne variante in jih nimamo več v ponudbi. Ampak imam dober razlog, zakaj ne, ker smo v ponudbo dodali kubi pergole, ki pa zgledajo takole. In takšno pergolo v celoti naredimo v naši delavnici in jo že narejeno pripeljamo na lokacijo skupaj s teraso, skupaj z letno kuhno, kaj zadi, skupaj z led razsvetljavo, kaj je gor, skupaj z lesenimi brisoleji. Vse stvari so izdelane po meri, vsakmu projektu se tudi posvetimo individualno, ampak kaj pa vse narejen, kaj vse sprojektiran, pridemo z avto dvigalom, postavimo in imate v eni uri takle izdelek na vrtu. En spoiler, na koncu vloga vas pa čaka še par nočnih kadrov, ki so pa najlepši od vseh. Posebej bi poudaril tole letno kuhno, ki je v bistvu, tako kot sem rekel, del celotne te kubi zgodbe in je že ugrajena v samo konstrukcijo hiške, skupaj s kamnom, skupaj z koritom, skupaj z omarcami. In v bistvu so tudi te stvari narejene po meri, pa hkrati čist skladne z dizajnom, da je vse en tak poenoten stil, da držimo tisto rdečo nit ambijenta, ki si ga želimo na vrtu. In ta vrt je poseben tudi zato, ker je poleg kubi pergole tukaj za mano tudi klasična kubi hiška namenjena skladiščanju. Tale vrt je dokaj velik, imamo veliko travnate površine in ni nič narobe, če sta dve enoti, zato ker nekako razbije tisto monotonost, ki bi sicer bila. Je pa definitivno ta pergola tukaj ta glavna atrakcija, pa tista ta glavna ta močna točka na vrtu, kamor se usedamo, pa sprostimo, pa si rečemo, to je to. Pa da vam pokažem še, kako delujejo teli laseni brisoleji. Se pravi, zdaj imamo ful lušten, ker je za mano zahod in je sonce že dokaj nizko, no čez par minut bo sonce zašlo. In če tele brisoleje obrnem, vidimo, da čez pride pol kar velik svetlobe. In to je poleg svetlobne zaščite tudi zaščita proti vetru. Tukaj ba je dostkrat piha kar dost močan zahoden veter in se lahko v tem primeru pa zadeva zastreje za to, da imamo še mrčkan več udobja tukaj pod pergolo. Nekaj imamo že v izdelavi, nekaj imam še celo za poslikati, da vam ponovno pokažem, to bom po mojem naredil čez kakšen mesec, ko bom spet šel na teren. In mislim, da se nam tukaj obeta še par zelo lušnih projektov, ko bojo spet premikali meje in to nas najbolj veseli. No? Naše poslanstvo, sožitje z naravo, se pravi, mi poskrbimo za vaše kvalitetno bivanje v sožitju z naravo in to je točno to. Evo, tukaj zraven je travca, v naravi smo vse okrog mene, je zelenje, je vrt in
To je vse, kar rabimo. Življenje je v resnici zelo preprosto. Hvala, da ste bili z mano. Vidimo se še enkrat čez 2 tedna. Adio!